Izbira idealne količine svetlobe pri prehodu na sijalke LED. Kako izbrati pravo količino svetlobe? Večina ljudi je prepričana, da večja vatna moč pomeni tudi močnejšo svetlobo. Vendar pa vatna moč dejansko prikazuje porabo energije. Tehnologija LED porablja manj energije kot običajne sijalke, hkrati pa zagotavlja enako močno svetlobo. Moč svetlobe je izražena v lumnih. Večje kot je število lumnov, močnejša je svetloba. Če torej želite izvedeti, kako močno bo sijalka LED svetila, preverite vrednost lumnov poleg vatne moči za zamenjavo. Ustrezna svetloba je najpomembnejša.